Čarovničkin božič. Drobne snežinke plešejo mesečini in okrog vogalov brije ledeni veter. Čaroben zimski večer je. Čarovnička Betka kuka skozi okno. Pridi, jokec, okrasila bova jelko. Božična čarovnica bo vsak hip potrkala na vrata. Če bova pridna, dobiva darilo. Tok, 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 tok. Na pragu stoji belolasa čarovnica. Dober večer, Betka. Presenečenje imam zate. Kako lepo se razveseli čarovnička. Bi lahko pazila malo Hedviko, danes imam toliko dela. Moje sanke, metlanke so polne daril. Ojej, ja, ja, zajecla čarovnička. No ja, kar naprej, Hedvika. Pomagala mi boš okrasiti božično jelko. Hvala, Betka, reče božična čarovnica in švrc izgine v noč. Hedviki pa ni do dela. Veliko raje bi se naučila frčati na metli, na kuhavnici, kakorkoli. Tresk! Gling, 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 gling! In že sta na tleh dve veliki škatli božičnih okraskov. Sto hudičkov, krikne Betka. Takole ne bova nikoli gotovi. Tok, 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 tok. Kdo neki je to? Se prestraši Betka. Upam, da ni božična čarovnica že nazaj. Moje drevesce še ni okrašeno. Dober večer, Betka. Strašen mraz je zunaj in hudo sneži. Se lahko pogrejem pri tebi? Seveda, le naprej, medvedja čarovnica. Lahko se igraš s Hedviko. Polne roke dela imam in božična čarovnica bo vsak hip spet tu. Betka končno lahko okrasi svojo jelko. Tedaj pa tok, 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 tok. Kdo pa zdaj ropota? Zastoka čarovnička. Upam, da ni priletela božična čarovnica.
piškotov še nisem spekla. Dober večer, Betka. Grozen mraz je zunaj in neznansko sneži. Se lahko pogrejem pri tebi. Seveda, le naprej, ptičja čarovnica. Prosim, igraj se s Hedviko. Še piškote moram speči. Preden se vrne božična čarovnica. V hiši kmalu prijetno zadiši po marmeladi. In orehi. Jasno! Zatuli čarovnička. Ko povleče pekač iz pečice. Mucek jokec bi se lamensko rad pohrustal. Tri piškote za pokušino. Št, št, št. Ga okara, Betka. Prevroči so, opekel si boš moštace. Čarovnička, obesi piškote na jelko. Manjkajo le še lučke. Sonce, luna, zvezdni prah skupaj kihnejo na mah. Čira, čara, čira, čara, čira, čara. To drevo z lučkami posuto bo. Hokus, pokus, hokus, pokus. Glejte stran, da čaranje ne bo za manj. Betka navihano pogleda prijatelje in ponosno reče. No, zdaj pa le bližje, le bližje, le bližje. Piškotov je dovolj za vse. Veselo jih hrustajo in nihče ne opazi božične čarovnice, ki se po prstih prikrade v hišo. Betka, najlepšo božično drevesce imaš in najboljše piškote. In hvala, ker si pazila na mojo porednico, Hedviko. Zunaj se že dani. Gostje so se poslovili in odleteli. Betka zeha. In išče pižamo. Ali ni spet potrkalo na vrata? Božična čarovnica se je vrnila. Skoraj bi pozabila, izvoli, Betka. To darilo je zate.
čarovnički se kar sama smeje. Zdaj je pa res pravi, pravi Božič. Vesel in radosten Božič vsem vam želim.